Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja, sobota, 18. december je in Venera se danes že pripravlja na retrogradno fazo, kar pomeni, da boste lahko zaznavali notranjo sprostitev, umiritev in občutek bo, da se je čas ustavil. Odličen čas je za meditacijo in vse oblike nege telesa in duha. Previdna je s komunikacijo in predvidevanji, ne glede na dogajanje v okolici, saj stvari ne bodo najbolj jasne, še posebej popoldne. Zato ohranjajte stik s sabo in se sproščajte ter sodelujte z najlepšimi energijami narave, okolja v sebi. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, tehtnice, kozorogi in ribe. Za vse tiste, ki vas takšne stvari zanimajo, vabljeni k nakupu našega novega planerja z Ganešo, z Jupitrom, z Jupitrovo podporo, ki bo vladar v letu 2022. Najdete ga na angelca.si in vam pomaga dnevno, tedensko, mesečno s horoskopi, z nasveti, tudi z afirmacijami obilja pripraviti novo, drugačno, boljše, lepše in predvsem zanimivejše življenje. Hvala za pozornost in srečno!